Včeraj popoldne se je papež Frančišek srečal s skupino težko bolnih otrok. Spremljali so jih starši in prostovoljci Unitarsi. Gre namreč za otroke, ki bodo romali v Lourdes in Loreto. Srečanje je potekalo v kapeli doma Svete Marte. Navzočih pa je bilo okoli 20 otrok, starih med 7 in 14 let. Nekaj pa jih je bilo tudi zelo majhnih. Med njimi 10-mesečni Andrej, ki je gluh in slep, 2-letni Natalino, ki pa ne kaže več kot 6 mesecev, 9-letna deklica Mikele, ki je bila pred kratkim operirana zaradi tumorja na možganih in ki je papeža Frančiška v imenu vseh tudi pozdravila. O svoji življenjski zgodbi sta svetemu očetu spregovorila starša, ki sta sprejela bolnega otroka, čeprav so jima svetovali splav. Papež je v svojem nagovoru razmišljal o skrivnosti trpljenja, ki ga preživljajo otroci. Kot je zatrdil, nima odgovora na vprašanje, zakaj otroci trpijo. To je skrivnost. Velikokrat pomislim na Marijo, ko so ji dali mrtvo telo njenega sina, vsega ranjenega, popljuvanega, okrvavljenega, umazanega. In kaj je storila Marija? Odnesite ga stran? Ne, objela ga je in ga ljubkovala. Tudi Marija ni razumela. V tistem trenutku se je spomnila, kaj je rekel angel. Ta bo kralj, velik bo, prerok bo. In v sebi je s tistim tako zelo ranjenim telesom v rokah zagotovo želela reči angelu, lažnivec, bila sem prevarana. Tudi ona ni imela odgovorov. Papež je poudaril, da tudi mi lahko sprašujemo Gospoda, zakaj? Zakaj otroci trpijo? Gospod nam ne bo ničesar povedal z besedami, a čutili bomo njegov pogled na sebi in to nam bo dalo moč.